Glede na evropsko in tudi svetovno povprečje imajo Slovenci zelo hitro starajoče se prebivalstvo, za katerega je treba poskrbeti že pred upokojitvijo. Finančno načrtovanje in vlaganje v investicijske sklade sta lahko del rešitve. Investicijski skladi so idealna oblika dolgoročnega varčevanja. Investicijski skladi pomenijo, da pač nekdo, ki vlaga investicijski sklad, vlaga profesionalno, upravljeno, razprešeno premoženje, ki ustrezno naslavlja vsa tveganja, ki se pri investiranju pojavljajo in na dolgi rok viša vrednost, pričakovana vrednost svojega premoženja. Trenutni pokojninski sistem je pod velikim pritiskom, zato je varčevanje za neaktivni del življenja nujno. V luči zagotavljanja dolgoročnega vzdržnega sistema je reforma edina rešitev. Zdaj, mi veliko komuniciramo, kako je naš pogled kot pač Združene društva za upravljanje ali pa naše industrije glede pokojninskega varčevanja, pokojninske reforme. Mislim, da se zavedamo, da pač zdajšnji sistem je potrebno nadgraditi, kako ga pa bomo nadgradili, pa bomo videli, ko bo na mizi kak predlog. Idealen bi bil tristebrni sistem, v katerem prvi steber predstavlja medgeneracijsko solidarnost, drugi steber varčevanje in naložbe ter tretji prostovoljni steber, ki bi omogočal dodatno finančno varnost. Kako pa so letos poslovale domače investicijske družbe za upravljanje premoženja? Leto 2024 je za zdaj zelo uspešno za našo industrijo. Konec septembra so naši družbe za upravljanje upravljale z več kot 5,8 milijard evrov v vzajemnih skladih, pa dodatno še 3 milijarde evrov v instrumentu gospodarjenje. Čista vrednost sredstev je ustrajno rasla prav vsak mesec. Tako zaradi rasti na samih trgih, kot tudi zaradi rasti neto vplačil naših vlagateljev. Večina, se pravi več kot 60% sredstev v vzajemnih skladih je vložena v delniške sklade, potem je nekih slabih 20% v mešane sklade in zgolj 6% obvezniške in druge sklade. Konec avgusta letos je bilo v bankah vezanih ali v depozitih vloženih za 27 milijard evrov, v investicijskih skladih pa je le slaba četrtina tega zneska. Slovenci smo očitno bankocentrični. Pregovorno smo zelo konzervativen narod, tako da se mogoče malenkost težje odločamo za neke malenkost bolj tvegane oblike naložb. Kapitalski trgi nimajo neke dolgoročne tradicije. V bistvu so se začeli kakih 30 let nazaj, s tem, ko je Slovenija postala samostojna država, smo mi začeli to pot nekako odkrivanja kapitalskih trgov. Očitno traja čas. Zanimivi so izsledki raziskave Mladi in finančni trgi, ki so jo za potrebe ZDU GIS izvedli junija letos na vzorcu 500 posameznikov starih med 18 in 30 let. Raziskava je pokazala, da na nek način se mladi bolj usmerjajo v vlaganje v trg kapitala, tako direktno v delnice, obveznice, tudi kripto je močen v strukturi in pa, kar nas veseli, tudi vlaganje v vzajemne sklade in da se v tem razlikujejo od splošne populacije. Prav mlada populacija se veliko hitreje posega po vrednostnih papirjih za namene svojega varčevanja. Mlade je treba drugače nagovarjati od drugih vlagateljev, čemur se prilagajajo tudi upravljavci premoženja. Komaj lani pa je luč dneva ugledala strategija razvoja kapitalskega trga, ki se usmerja v trajnostno gospodarsko rast in zeleni prehod. Vendar pa je pred Evropsko unijo in Slovenijo še dolga pot. Kapitalske trge mogoče imajo nek pridih nacionalnih kapitalskih trgov. Ne vem, imamo nemški kapitalski, francoski kapitalski trg. In kako zdaj preideti, kako te meje neke nacionalne suverenosti, mogoče malenkost ali pa celo ponosa nižati in graditi skupen evropski kapitalski trg, je, tako kot pri finančni pismenosti, očitno dolgoročni proces. Kar vlaganju, če se primerjamo z primerljivimi razvitimi državami Evropi, kot je neka Češka, Poljska, smo nekako, moramo kar podvojiti te številke, da jih bomo ujeli, sploh znesek vlaganja po posamezniku je prenizek in si želimo to kot naša industrija tudi nagovarjati in spodbuditi. Drugačen pristop k vlaganju je sprememba odnosa, ki bi se dala doseči preko finančnega opismenjevanja v osnovnih in srednjih šolah. Zatečeno stanje ni najboljše, saj finančno opismenjevanje v učnih načrtih nima stalnega mesta, večjo pozornost pa se mu posveča le v okviru dodatnih predmetov.